Kako prijetno presenečenje v Podgorju, v velikih brusnicah, danes čudovit koncert ene najboljših slovenskih glasbenic, Tinkare Kovač. Tinkara, pozdravljena in dobrodošla na Dolenjskem. Živjo, hvala za tako lepo napoved. Človek tako malo poleti par centimetrov od zemlje. Zasluženo. Sem pa tako želela povedati, da sem vesela, da sem na tem koncu. Nanj me vežejo sami lepi spomini tudi na nekaj mojih projektov in avtorskih skladb, ki sem jih veliko krat prav tukaj pri vas posnela v RSL-u, pa potem pri Borutu Antončiču, Šentjerneju se je tudi veliko lepega delalo, pa ne nazadnje Mare Verbič je bil moj dolgoletni kitarist. Tako da glej, z veseljem danes tukaj na vašem koncu. Krasno, Tinkara, za tabo je tudi en čudovit večer, glasbeni večer, in sicer v soboto se je dogajalo kratek opis tega, če lahko nam zaupaš. Ja. Za vse tiste, ki tam nismo bili. Točno tako. Včeraj smo bili vsi na odru Bonifike v Kopru. Dvorana je pokala po šivih, bila je razprodana in posvetili smo se spominu na Danila Kocjančiča in na vse lepe pesmi, ki nam jih je dal. No, meni je on podaril, dobesedno podaril, skupaj z Dragom Islem Mefom, moj prvi album. Moram povedati, koliko let nazaj. Ne, se vemo. Mi pa tukaj. Že toliko se človek ne more verjeti. Ja. In poleg vseh ostalih veter z juga. Včeraj sem ga zapela in pomisli, 4 aplauze sem dobila med izvajanjem te skladbe, res dvorana je bila nabito, polna z tisto pozitivno energijo in danes veselo vsem razlagam in ponavljam, da včeraj je res glasba zmagala. Vsi mi izvajalci, kot veste, pevke, pevci, kitaristi, ne, vsi smo vedno tako polni sebe. Včeraj ni bilo tega občutka. Vsi smo bili enaki, veseli, nasmejani in hvaležni, da smo tam, ko se dogaja ta veliki dogodek. Tinkara, danes tukaj v Brusnicah pa koncert, repertoar, ki ga imaš pripravljenega skupaj z Danielom. Ja, Daniel Matič mi spremlja na akustični kitari. Skupaj se bova sprehodila po mojem repertoarju, sva pa pripravila tudi nekaj novih skladb, tako da ne ponavljamo vedno tistih najstarejših hitov. In pridružila se bo tudi godba, podgurska godba, tudi oni bodo tako fajn zaropotali na začetku, da ne bo slučajno dvoma, da se je koncert začel in tako mi čakamo, se vidimo. Krasno, hvala, lepa se že veselimo. Hvala, enako, čau.